da na podlagi 17. člena statuta Gasilske zveze Radenci in sklepa upravnega odbora Gasilske zveze Radenci otvorim 17. redno letno skupščino Gasilske zveze Radenci. V naši sredini pozdravljam župana občine Radenci Janeza Rihtariča. Podpredsednika Gasilske zveze Slovenije in predsednika regijskega pomurskega gasilskega sveta Milana Antolina. Delegate današnje skupščine. Člane upravnega in nadzornega odbora Gasilske zveze Radenci, člane poveljstva zveze, častnega poveljnika Gasilske zveze Radenci Franca Muleca, goste sosednjih gasilskih zvez iz Gornje Radune, predsednik Peter Cvetković. Iz Tišine poveljnik Jože Ficko. Iz Križevec Dragutin Raboša, predsednik zveze. Po telefonu je svojo dolžnost zaradi neodloživih gasilskih obveznosti sporočil predsednik Anton Klemenčič. Lep pozdrav velja tudi ostalim prisotnim. Za nadaljevanje skupščine predlagam sledeči dnevni red. Pod prvo točko otvoritev, pozdrav in potrditev dnevnega reda. Pod drugo točko sprejem poslovnika v delu skupščine Gasilske zveze Radenci. Pod tretjo točko izvolitev organov skupščine. Pod četrto točko poročila. Pod peto točko obravnava poročil in sklepanje o sprejemu poročil. Pod šesto točko potrditev zaključnega računa za leto 2016. Pod sedmo točko obravnava in sprejem programa dela Gasilske zveze za leto 2017. Finančnega načrta Gasilske zveze za leto 2017 in pa sklepa o višini članarine za leto 2017. Pod osmo točko beseda vodstvov in pod deveto točko razum. Spoštovani delegati, odpiram razpravo o današnjem dnevnem redu. Želi kdo o dnevnem redu razpravljati? Ugotavljam, da ne. Se pravi, potrebujemo pa sklep, da je današnji dnevni red potrjen. Kdo se strinja s vašim dnevnim redom, naj prosim dvigne kartočke. Hvala, je kdo proti? Nihče, ugotavljam, da je zdaj v tem letu. Gasilska zveza je delovala v skladu s pravili oziroma z zakonom o društvi, statutom zveze in pravili ter posebnimi pravili gasilske službe. Gasilska zveza je vpisana v register društev pri upravni enoti Gornja Radgona in v davčni register. Zveza ima potrjene in sprejete vse splošne akte, ki so usklajeni z veljavno zakonodajo in vodi potrebne evidence članov in opreme v računalniškem sistemu Vulkan. Upravni odbor zveze je v letu 2016 opravil 4 redne seje in 2 seji združeni s poveljstvom Gasilske zveze Radenci. Obravnavane so bile številne gasilske teme in teme lokalne skupnosti, v kateri živimo. Med drugim sta bila predstavljena načrta dela in finančni načrt za leto 2016, obravnavana in skupščini Gasilske zveze Radenci predlagana v potrditev. Predsednik regijskega sveta in podpredsednik Gasilske zveze Slovenije, pozdravljeni vsi predstavniki sosednjih gasilskih zvez ter vsi ostali gosti, spoštovane tovaršice in tovariši delegati ter vsi ostali prisotni tukaj na današnjem odboru Gasilske zveze. Podal bom svoje predzadnje poročilo o delu poveljstva in operative Gasilske zveze Radenci za leto 2016. Skozi celo leto smo se sestajali na rednih sejah poveljstva, kako tudi na sejah, ki so bile sklicane skupaj s predsedstvom. Zaradi dodatnih nalog smo se večkrat sestali na izrednih sejah. Začetek leta, kot vsako leto, smo začeli oziroma nadaljevali predvsem z izobraževanjem kadrov.
katere so bila organizirana na nivoju regije ali na nivoju gasilske zveze Slovenije. Izobraževanja so seveda potekala skozi celo leto, kjer so posamezniki pridobivali više cime ali pa določene specialnosti, katere so potrebne. Program dela za leto 2016 smo celoti izpolnili. Če se ozremo nazaj in pogledamo, kaj vse smo dosegli in storili, vidimo, da smo nanizali kar nekaj lepih rezultatov na tekmovanjih, ter organizirali nekaj lepih srečanj. Udeležili smo se regijske in državne gasilske orientacije, regijskega in državnega kviza, pohoda gasilske zveze Radenci, tabora v Gornji Radgoni, posveta mentorje mladine in zaključka mladine gasilske zveze Radenci. Sestankom mladinske komisije se mentorji redno udeležujejo. Nisem pa zadovoljna z delom vseh mentorjev, saj se večkrat zgodilo, da mentori zaradi zasedenosti z osebnimi zadevami niso pripeljali otrok na organizirane zadeve. Vse je posebej pravo, tako da velja za vse, tudi za goste. Moram reči, da sem dobro poslušal vaša poročila. Moram pohvaliti, zelo dobro pripravljena. Moram pa pohvaliti, da ste dosti delali pa dobro delali. Kar vam čestitam, pomenem pa se vam zahvaljujem zaradi tega imena občine, ker ste se trudili, ker ste vedno pripravljeni pomagati ljudem in to na prostovoljni bazi. Zelo malo denarja je, čeprav čuje se veliko, mogli bi to biti več, vendar vemo, kakva situacija je v državi, tudi občine podobno. Več se ne da. Res pa je, da smo sprejeli v proračunu, ali da želi to nekoliko večji deveč, ki bi bilo najnamenjen. Samo to je sorazmerno malo. Čudi je dosti zaradi tega, ker del sredstev te, ki so tudi omenjene, je namenjeno za nabavo nove gasilske cisterne, ki jo imamo na Enkrupte. Ki vas ne ste želi uspešno delo. Vam spoštovano delo na predsedstvo delegatke, delegate Gasilske zveze Radenci, vodstvo in predsedstvo, ki imate to vaše druge, in vašim cenjenim gostom, spoštovanjem gospodu Županu, vsem predsednikom, delegatom, poveljnikom sosednjih gasilskih zvez, skratka vsem, ki ste danes tudi prisotni. Župan je že rekel, ni dobro dosti vrčino, pa da to se smo že navolili. Res je, tako je pa prav, da pomemo vse bolj besed tiste, ki so že bile rečene, se že čuli mogoče. Mislim, da je ponovno, da moram pa vse reči, da so bile dobre poročila, dobro delo in na temo čestitno pa se vam zahvaljujem in ve, da bo še to delo pri vas najprej tako, ki je to izkoristili priliko, pa je čestita lenskim Društvo gospodarstva Mota Radenci Borače, pa Janže Vrh, ki so preznali te velike vrednice. Vzivimo to se zahvala za to delo v sistemu zaštite reševanja in vsega tega, kaj ste pripomogli dobrega. Vzivimo, kaj še bolj ste se zastavili za cilje. Tudi dnešnji dnevi se spodla na dnešnji dnevi, tudi za vašo zveze dnes, ne večji dnevi, pa tudi za regijo iz prostovoljnega gasilskega društva Kapela. So danes mladinci postale regijske prvake, in zastopali pri Kapelu, gasilske zveze Radenci in našo regijo na državnem prvenstvu. Prve pa bi ga za to tudi dosti sreče predsedne čestitke. Pardon, mislim, kaj sem rekla, mladince, pripravljeni so vročujem, ja se sem dobro, ko vidite, mi jih bova. Delo z mladami se rekli, ne, značka je to, veseline, delate, potreše, težave se ti se pojavljajo in se bodo. Samo, če pa se odzne, še bom na današnji dan, 120 mladih je tekmovalo na kviz iz regije. Ni mladih, ekip, 120 ekip. Se pravi, 480 tekmovalcev je dnes bilo taka mladina na rase, pripravniki na tudi na nivoju države rasajo, so pa težave določene. Zgledo so se pojavljali tudi pri nas, ki
smo prejeli dosti mladine in da se v nekaj mesti pa tam pa se nekaj zrela drugače, ko odvijamo. Bomo mi tudi uspeli, ker delate dobro, vidite, vse odvijamo in ljudimo. Tudi z regijo se trudimo, vsega se trudimo, da se dokaj naredite. Sem in sama kaj za mentorem, pregledamo o razne tečaje, ako gledite, zdaj imamo, vodimo regijo za više, da se mi za niže, da se mi časno in časne, pa delo smo kot državo, pa vse tako, tako se nekaj tudi ljudi nas odvijamo in da se lahko tudi vključite, pa rešite. Veteranom, čestitke, peto mesto. Pravo, ne še preka dede, samo mi moški smo to, ne tisti, ki smo dobro, je to, to lepo dosegnemo, je to, pa tisti enote, ki še videla tam, ko zastopala regiju, pa nosim, tu so rezultate, moramo pa znati, da se vam je rekel, pa da ne moramo si prvi biti, je pa fajn, ko si nekaj zapisani, ko si zaslišani, da se tam to pomeni nekaj, da smo, da obstajamo in da zastopate tudi občino, vse to, ki dobro se doljubljate, če dobro se doljubljate za to, tudi z moje strani, zahvala spoštovanjem gospodi Župane za razumevanje, za vse to, kak je. Sicer pa morate znati, da je prvi cilja z občine, ne? Tako te tudi tako smo, ne? Za to pripravljamo, da vam to naredi. Hvala lepa. Pravila gasilske službe smo sprejeli. Tudi se zmenili, povedali ono vse, kaj je. Neke stvari so nove, dosti je nove, potem da se treba dobrati oziroma potem da tudi nekaj šlo. Mi je domeno tekovanje na Lovenijo. Gledajte, prejšnji leto se bi organizatorje nekaj tudi okrog, pa tam, pol pa se nadržimo, to ni prav. Treba se potruditi, pa ide, kljub temu, da to ne bi stroše, ker pa tudi eno sodelovanje, druženje, prijateljstvo in je prav, da to vidimo dalje, kaj so ti ljudje pred nami pripravljali, da to naredi. In se upravičujem, tudi ko se nekaj tih ljudi pred nami, da se vidim časnega povrednika, ki sem se ekstra tudi napisal, pa ga moram pozdraviti, časni povrednik je pozdravljen, prosim, da se te ne bi videl, pa te gledaj, ne, tako da, tudi tebi z moje strani pozdrav. Požarne intervencije, vemo kak je. Hvala vam za pravljeno, hvala vam za rešenje. No, na vodi si samo vidimo, kaj delamo, pa kako malo naredimo, pa kako nas ga ošinkati. To, kaj pa se reši, kaj je preplečeno, kako tiste, če bi nekdo tu rečeno, kaj bi nekdo tistega, pa ni še dosti ne prizna, pa ne zelo cenite. In prav tisto, tisto najš pomembno, kaj se tam ne tam. Pa če to, tisto objekti tu, ali pa samo najmo življi, ali pa nekaj tistega, ki se nam čosek zgodi, ali pa res ne šolja, pa rečemo to, ne. Pa Bog ne gleda, da bo to bilo takšno. Najbolj zaupanja vredna organizacija države smo gasilci. Že več let znali smo za 11 leto to, da mi ljudje vedo, da smo pošteni, delovni, marljivi, komentarni in to je tisto, da je ostanto takši tale, bodo takši tale, lepo se mete, po gasilci do zdravo pomoč. Slušali smo vaša poročila in gotovitev spoštovanja gospoda župana je identična z mojo. To se pravi, dobro ste delali, dobro ste povedali. Jaz bi samo rekel, da je za vami in za vašimi prostovoljnimi gasilskim društvima uspešno gasilsko leto vaše skrbe. Vsi gostje ste me presenetili za svojimi nagovori. Ja, to smo hteli. Naša poročila so bile sicer od cajta do cajta so kakšno pikeno nor prinesli oziroma težavo, s katero se občasno srečujemo. Ne je to neki veki bum, ampak pravilno je, da smo omenili na takšni skupščini. Se tudi, je mesto tudi težav. Tebi se htjela povedati, delno predsedstvo, hvala lepa. Mislim, da ste solidno, korektno speljali na našem sejo. Smo gasilci, mi zares gremo si v pomoč. Se gasimo mi počis, mal po dnevu, več po noč. Špricamo mi zmeraj se, če gori kaj ali pa ne. Na pomoč, to je bil gasilcov znak. Na pomoč, danes tere se že vsak. Ko udari plat zvona, jaz drvim, kar se da. Ker se mi tako muti, se zgodi sto stvari. Ker brez hlad sem ven letil, a na glav sem čelen mil. Na pomoč, sam sem tulil na vas glas. Na pomoč, jaz bežan na cela vas. Tam si naš zares, gasilec je pa pravi.
brez jesenic, to je res, to ni vid. Vsi smo jeseničani, v pomoč zbrani vsi, vedno smo pripravljeni, saj si zmeri nam kadi. Na pomoč, kličejo se taj že vsi. Na pomoč, preveč se znam plankov kadi. Paše jih po glavi. Koga si, on prvi se obšan postavi. In ga si vsedi, na rajče ne gori, gori, gori. Ko pa je sosedov hlev sred noči zagorel, z vodo smo ga fejz zalil, celo noč smo gasil, zjutraj smo bili zelo vesel, hlevu sploh ni nad zgorel, vododaj. Vododaj, skorile krave niso ne, vododaj, vododaj, a so utonile vse, vododaj, vododaj, skorile krave niso ne, vododaj, vododaj, a so utonile vse. Osme leta zvezda, programo delal za leto 2016, če se razredamo, znajem, pogledamo, kaj ste se v osebi zemljili, pravili, da smo bili vsega nekaj, nekaj rezultatov, kaj smo bili.